Živijo, danes se ti na hitro javljam, Kristi, zaradi tega, ker sem se odločila, da ti povem in da te malce opozorim, da prihajamo v teden, kjer bomo deležni prestopnega leta, torej 29. februar. In ta dan je energijsko zelo pomemben in ker se seveda ne zgodi velikrat, ga ljudje dostikrat mogoče malo preskočijo, ga ne ozavestijo, pa vendarle si ne želim zate, da bi tokrat pa mogoče, če imaš možnost poslušati tole vsebino, zamudila te energije. Prestopno leto, torej imeti 29. februar, ker imamo ponavadi 28. februar, a ne, je res nekaj izjemnega in recimo tudi, če gledamo zgodovino, je na tem dnevu dobesedno nekaj magičnega. Prvi so dejansko, ko so opazovali naš solarni sistem, opozorili na to, da se potrebuje prestopno leto, Egipčani, ki so seveda znani kot tisti, ki so zibelka magije. Oni so tisti, ki so imeli najbolj magična znanja, manifestacijska znanja, povedali so, kako kanalizirati, kako se pogovarjati z božanstvi, opozorili so na te eterične in nevidne energije. Res je, da so bili Rimljani tisti, Julij Cezar, predvsem, če smo že pri imeni, ki so vse to uvedali, nekako prizemljili in so opozorili na pomembnost, da v bistvu znamo ljudje na vsake toliko časa res prav urediti energije. Torej, naš solarni sistem so pol ugotovili, da ja, ne rabi Zemlja ravno 365 dni točno, a ne, da lepo ona tamle gre okrog sonca, ne, ampak da rabi malo več, 365 pika pa še malo naprej. In potem, ko je bilo treba malo korigirati ta solarni sistem, so dovedli noter 29. februar. Tako da to je pa dejansko tako vplivalo na to kolektivno energijo človeštva, da so 29. februarja vedno zaradi tega ful močne, take, veš, mistične energije potem lahko opazovali. In potem iz tega so prišle številne legende. Recimo, takrat so ženske prevzele, recimo, če gremo gledati zgodovino, vlogo, kjer so one zaprosile moške za zakon, torej, če bi se poročil z njimi in tako dalje. Skratka, na ta dan se vse je naredilo drugače. Torej, če so ponavadi bili moški tisti, ki so ženske zaprosili za zakon, so ponavadi 29. februarja ženske to počele. To pomeni, da so ta dan, če bi gledali recimo stara ljudstva, so se vsi odločili, da naredijo nekaj drugače, nekaj, kar ne vidimo ponavadi. Zato je 29. februar in ta folklora še danes drži in še vedno to delajo. Še vedno ta dan velja za nekaj toliko zelo drugačnega, še vedno se recimo dogajajo te stvari in tako dalje, da zaradi tega je recimo dobro ujet ta manifestacijski val. V bistvu, ko je 29. februar in ko ljudje ozavestijo, da danes smo 29. februarja, se toliko drugače počutijo, veš, toliko se drugače počutijo, toliko je to nekam izven okvira, zaradi tega, ker to res ponavadi ne poznaš, da takrat tvoj a veš, možgani so zelo navajeni 80. februar, pa tako, ko so dnevi, da takrat so možgani res na drugi frekvenci, samo zaradi tega, ker opazujejo nekaj, kar ne doživijo velikrat. In takrat, kadar možgani padejo v to, torej v ta abstrakt, danes je pa res ful drugačen dan, ki ga ponavadi ni, dan, ki je poseben, dan, ki se drugače obnaša, takrat je recimo ful dobro, ker možgani sprejemajo to unikatno informacijo, da to unikatnost ujameš. In recimo, to je tudi recimo energijsko gledano za možgane nekaj več, en dan več, nekaj imaš na voljo več, kar drugače ni. Vse dejstvo je, da imaš en dan več na voljo, kakor pač, ne vem, prejšnjega leta, kakor leta 2023, a veš, kaj mislim? In takrat je v bistvu cela kolektiva ozavesti to. Ljudje ozavestijo, jaz ti res povem, kolektivno ozavestijo, da je zdaj nekaj drugačnega, pa da je nekaj posebenega, pa danes je 29. februar in je takrat manifestacija na planetu, zelo se lahko stvari dvignejo. Če mene vprašaš, je bilo zdaj neko obdobje za Slovenijo, kjer so mogoče stvari res malo zanihale, marsikaj se je tako dogajalo, a ne, in bi bilo fajn z 29. februarjem dvigant stvari. In kadar so možgani padejo tak abstrakt in se obnašajo drugače, zaradi tega, ker opazujejo nekaj toliko unikatnega
je takrat recimo dobro delati posebne, unikatne meditacije in tako dalje. In to bomo tudi na spletu mi naredili. Tako da povezali se bomo s takimi z prihodom posebnih avatarjev. A so to magi, a so to angeli, nekaj mističnega bi rada naredila skupaj z vami, da naredimo neko meditacijo, ki bo taka zelo drugačna. Tako da naredili bomo 29. februarja meditacijo v prestopnem letu, ki nismo še nikoli naredili. Eno tako ful posebno meditacijo za prihod svetlobnih avatarjev, angelov, magov in bomo vse skupaj pomnožili. Dobro bomo pomnožili, na kanaliziranju bomo delali, na širjenju zavesti bomo delali, da si zmožen stvari videti drugače, da si sposoben drugače odreagirati, da si sposoben drugače videti stvari, da si sposoben recimo neko večjo manifestacijo narediti, da si sposoben intuicijo okrepiti in tako dalje. In da mogoče povabimo neke angele, pa mage, kdorkoli se nam bo že javil na tak večer, ker nismo mogoče še delali z njimi, ker so mogoče malo netipični, neklasični in to se da narediti na tak večer, a veš? To se da zdaj v bistvu neke druge civilizacije se jih da ful vzpostaviti stik z njimi in ful se da veliko tega narediti ravno zaradi tega, ker so take energije v zraku in ker bojo ljudje s svojimi umi to dovoljevali. Tako pripravila sem ti ful lepo meditacijo, ful je ekskluzivna, a ne, skoraj je že polna, res, to je ljudi ful poklicali, mislim, me ne preseneča, ful se splača ujeti ta manifestacijski val, pripravila sem ti ful lepo darilo, res vse se splača, skratka, prelep dogodek, mistično doživetje in da iz ene take meditacije res lahko maksimalno dobiš neke pozitivne energije, da lahko dobiš, razumeš, prav tako kot neko novo manifestacijsko stopničko, nek reset, da se vsa ta energija presedli, ker je bila zadnji čase malo tako. A veš, kaj mislim? Skratka, to se bo dogajalo in to so te skrivnosti, torej prestopnega leta in 29. februarja. In če začutiš, da bi bila del takega procesa in da vidiš, kako je res tako posebno doživetje na tak večer nekaj takega narediti, potem te vabim, da si naklikaš povezavo in da se nam pridružiš, ker se bo res splačalo. V vsakem primeru pa na ta dan, če pa že ne boš z nami, naredi nekaj drugačnega, naredi nekaj posebnega, naredi nekaj, a veš, da res za tvoje možgani resetira, pa da greš na novo manifestacijsko stopničko. In jaz ti to vsekakor želim. In prelep teden tudi. Lepo se imej in čao.